Živjo, če me še ne poznaš, sem Hana in sicer boš z mano na 60-dnevnem izzivu Vitalni v poletje. Danes je pred nami prvi trening zgornjega dela telesa. In sicer krepili bomo naše sprednje nadlahtne mišice, zadnje nadlahtne mišice, prsne mišice, pa še kaj se bo našlo. Pred nami je tretji sklop ogrevanja in sicer kar začnimo. Predstavljamo si, da imamo v rokah kolebnico in čist nežno poskakujemo v zrak. Pri tem smo pozorni še, da imamo odprt prsni koš in rahlo bomo začutili naša ramena, kako se počasi poleg nog ogrevajo. Če imate pravo kolebnico, ni tudi čist nič narobe, če jo zraven vključite. Drugače pa uporabite svojo domišljijo. Tako. Nadaljujemo s podhoki iz leve na desno nogo. In za trenutek zadržimo, da ujamemo ravnotežni položaj. Pomaga nam, če gledamo ves čas v eno točko, imamo stisnjene trebušne mišice in na ta način bistveno lažje ustvarjamo in ohranjamo fokus. Super. Naslednja vaja, kar nadaljujemo s poskokci in sicer bojo zdaj sonožni. Kljub temu, da se bližamo poletju in te smučarske skoke običajno privlečemo na plan šele septembra, ni čisto nič narobe, če jih delamo tekom celega leta. V primeru, da je vaja pretežka, lahko samo prestopate iz ene noge na drugo. Odročimo, stisnemo trebušne in se lotimo še druge vaje. In sicer križamo roke in noge. Na ta način bomo ogreli dodatno še ramenski del. In naše notranje stegenske mišice. Kar nadaljujemo. Pri današnjem treningu praktično ne potrebuješ ničesar. Če imaš slučajno pod kako posteljo ali pa omaro utež, je več kot dobrodošla. V primeru, da ne, lahko uporabiš tudi plastenko vode, lahko jo napolniš tudi s peskom, da bo malenko stežje, tako da ni izgovorov. Pa začnimo kar z mojo najljubšo vajo sklece. Če ni vaša najljubša vaja, obljubim, da jo boste vzljubili slej ali prej. Pa se uležemo na trebuh, dlani postavimo v linijo prsi, malenko širše, pogled je usmerjen v podlago, stisnemo trebušne mišice in zadnico, vdihnemo in se z izdihom odlepimo od podlage. Počasi se spustimo proti tlom in se z izdihom ponovno odrinemo. Vdihujemo navzdol, izdihujemo navzgor. Vdih, izdih. Vdih, izdih. Za našo naslednjo vajo potrebujemo dve ročki ali dve plastenki, kot sem omenila že na začetku. Dlani obrnemo naprej, vdihnemo in z izdihom dvignemo uteži počasi navzgor in jih počasi spustimo navzdol. Izdih, vdih, izdih, vdih. Gib izvajajte počasi in kontrolirano in se skoncentrirajte na delovanje vaše mišice. Naslednja vaja je dvig rok na stran. Sicer s to vajo bomo lepo oblikovali naša ramena. Vdihnemo, počasi kontroliramo, dvignemo roke sporedno s tlemi in jih počasi kontrolirano spustimo nazaj na tla. Izdih,
Vdih. Izdih. Vdih. Izdih. Vdih. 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 V primeru, da vam je vaja malenkost pretežka, lahko uteži odložite in nadaljujete samo z rokami. Pri naslednji vaji, veslanje v rahlem predklonu, ponovno potrebujemo uteži. Stisnemo trebušček, gremo čisto rahlo v pol čep in trup blago nagnemo naprej. Utežki prosto visijo ob telesu. Vdihnemo, z izdihom povlečemo komolce visoko gor ob telo in jih počasi kontrolirano ponovno spustimo. Izdihnemo, ko zaveslamo, vdihujemo, ko utežke vračamo v začetni položaj. Zdih, vdih, stih, vdih. In še zadnja vaja, iztek komolca nad glavo. Obdržimo eno utežko, lahko uporabite tudi kakšno knjigo. Sicer najprej roke potisnemo nad glavo, vdihnemo, spustimo utež za glavo in z izdihom ponovno dvignemo utež proti zraku. Vzdih, izdih. Tako, za nami je prvi trening za zgornji del telesa. Ne pozabiti narediti vaj za raztezanje. Pa smo prišli skoraj do konca. Zdaj nas čaka še samo vaje za raztezanje zgornjega dela telesa. Pa kar začnimo. Prste prepletemo, jih obrnemo stran od sebe in roki nežno potisnemo navzgor proti stropu. Na kar se čisto počasi in z občutkom nagnemo v eno stran. Zadržimo nekaj sekund, počasi zravnamo in vajo ponovimo še na drugo stran. Super. Zdaj bomo raztegali našo nadlahtno mišico in sicer na ta način, da komolček pokrčimo in ga z nasprotno roko čisto nežno potisnemo nazaj med lopatice. Lahko še glavo nežno potisnete nazaj in tako boste začutili še boljši razteg. Brez kompliciranja samo zadaj priprimete in roko spet nežno potisnete nazaj. Odlično. Zdaj pa dlani prepletemo zadaj, odpremo prsni koš in roke čisto počasi nežno dvignemo stran od zadnjice proti stropu. Ne pretiravajmo, vajo delamo z občutkom in jo prilagodimo svoji lastni gibljivosti. Raztegnimo še prsne mišice na drugačen način. Obrnemo dlani nazaj, da gledajo palci proti steni in počasi nežno potisnemo roke nazaj. Začutimo razteg prsnih mišic in zraven lepo in umirjeno dihamo. Super. In smo zaključili. Se vidimo!